Muzika pove, kar bilo je, kar je, spomine ohranja ti. Gold Star. Gold Star. Gold Star, ljubo doma, kdo ga ima doma. Na oknu, na balkonu, na vrtu. Naravna moč rasti za vaše rastline. Najboljše iz Holandije. Asef. Tekoče gnojilo. Krka. Kozmetika. City Man. Nov von za zahtevne moške. City Man. Nov, razburljiv von z dolgotrajnim delovanjem, ki se mu ni moč upreti. City Man. Deodorant, gel za tuširanje in losjon po britju. Spoznajte novi Flok. Flok. Mrčes uniči, človeku ne škoduje. Lidera dezodorantski izdelki z jojobinim oljem so rahlo odišavljeni ter koži in okolju prijazni. V roll-on obliki, tudi brez alkohola, za občutljivo kožo. Ljubiti kožo z Lidero. Želodek, a? Hopla. Sprašuje, kaj bomo danes jedli? Ps, ga presenetiva. Odlična piščanča pašteta. Še? Kaj pa enzim vid s poljem? Ali ražnič, recimo? Filje v ptujski marinadi? Mogoče egzotika. Piščanec po kitajsko? Ali pa... Peščanec po ptujsko. Koliko ljudi, toliko jedi. Iz perutnine Ptuj. Nazaj, Kradenski. Bum iz ljubljanskih mlekarn. Sveže sadje v bogatem jogurtu, od nemesto kusov, bogatstvo užitka. Impuls, deodorant sprej za telo, nosi v sebi naboj neustavljive romantike. Moške začara in njihovo obnašanje postane impulzivno. Impuls zavije vaše telo v očarljivi von in pripravi tudi neznanega moškega do tega, da vam podari vrtnice. To je Impuls. Tokalon, vrhunska švicarska kozmetika. Privoščite svoji koži le najboljše. Tokalon,